A kam se hodí skupina Dunkins? Pojďme dál tudy ven, po živářský vrt. Pojďme tudy dál místo, protože je na tekmování. Pa... Tujina. Kam okolno. A, kje je tujina? Leto ste bili dvakrat v Srbiji, še kje drugi? V Belgiji smo bili, ja. Smo skakali na enih konjskih... Ej, kje smo skakali? V Belgiji. V Grči, na Nizozemskem. Ampak v Tajsku ne pozabil. Ja. Ja, še to, ja. A kdo to plača? Ja, tiskaj da denar, ne? To je preprosto. Ok. Vaš, rekel, šef, Džuro, naš bloger, ja. Kako se z njim razumete? Ja, je kar zabavan, ja. Mislim, on je um, ki naredi zadeve, ki jih mi ne bi naredila, ne. Na teh raznih eurotripih, ki jih delamo z njim, ne. Tako da je kar zanimivo. A je zategnen šef? Ne. Ok, hvala.